Lepo pozdravljeni na današnji predstavitvi knjige Svetozarja Gučka Uporni krti. Sem Monika Kokalj-Kočevar, z menoj pa je gospod Aleš Guček. Predstavil nam bo knjigo njegovega očeta Svetozarja Gučka, ki pripoveduje o taboriščnem življenju v koncentracijskem taborišču Dachau in pa Leitmeritz. Za začetek, gospod Guček, nam lahko kaj poveste o vašem očetu? Kako bi predstavili svojega očeta? Ja, lahko ga predstavim na dolgo, ampak skušal bom skrajšati. Takemu človeku so rekli Tausendkünstler. Po nemško to je mojster tisočerih znanj. Oče dobro risal, obdeloval je les, igral orglice, športnik je bil pred drugo svetovno vojno alpinist, turni smučar, po vojni učitelj smučanja, vzgojil je 1800 smučarskih sodnikov v Sloveniji, službeno se je ukvarjal po vojni, je bil na ministrstvu v službi zaradi svojih znanj stenografije, bil je napovedovalec tudi javnih koncertov, veselih večerov in tako dalje, pa veliko je pisal. To na kratko bi ga opisal tako. Ko sem enkrat očetu rekel, ti posluš, oči, pravzaprav kaj si pa najboljšega naredil v življenju? On se je zamislil, potegnil je tiste značilne zaprte ustnice v šobo, navzdol jasno, si pogledal v možgane in razmišljal, sem rekel, ne razmišljaj, najboljš, kar si naredil v življenju, sem jaz, na kar je komaj sapo zajel, ja. Vaš oče je zapisal svoje spomine še leta 2001. Kako to, da tako pozno? Težko bi rekel, zakaj, ampak on je ogromno pisal dnevnike, članke, knjigo in tako dalje in tako dalje. On je veliko govoril o svojem življenju v koncentracijskih taboriščih, vendar nikoli z neko obremenitvijo, da bi ga to obremenjevali. Vendar so bili spomini in kadarkoli je pripovedoval v družbi, če so ga vprašali, nikoli ni povedal drugačne zgodbe istih dogodkov. To pomeni, da ni lagal, da je bil iskren. Verjetno se je leta 2001 odločil, da bo pa vse napisal te spomine, da je vredno to napisati. Te spomine v rokopisu, oče je imel zelo lepo pisavo, vendar ko so ga misli prehtevale, je njegova pisava bila malo nečitljiva, jaz sem pa znal brati. Vsi uji, rji, i, mji, nji, to je bilo vse enako. On je zapisal in potem je te spomine dal. V rokopisu je rekel, sine, ampak šele okoli leta 2005 je rekel, sine, mogoče boš pa ti enkrat pretipkal. Jaz kar dolg časa nisem tipkal, tudi jaz sem bil dosti zaposlen in te spomine potem sem jaz pretipkal, potem sem pa v dogovoru z vami prinesel to v Muzej novejše zgodovine in sicer originalni rokopis in tudi tipkopis, na kar sem vam zelo hvaležen. Borili, da bi ta knjižica išla, ker očetove lesene ustnike, ki jih je izdelal v koncentracijskem taborišču. Moj oče ni nikoli kadil. Ta ustnik, kot ste rekli, ne, se je rekel slovensko špic, to se pravi cigaretni ustnik. On je imel polovico britvice in da se je zamotil, je rezlal te ustnike. On jih je okrasil. Žal so ostali samo te ustniki po njemu. On je imel še kapo, leseno žlico, ki jo je tudi lepo okrasil, nekaj izdelkov v leseni škatli. Po moje on to podaril v Flossenbürg v Nemčiji, kjer so se te taboriščniki dobivali na komemoracijah. Mislim, da je končal tam to, žal. Knjiga je šla pri založbi Nova obzorja, ima pa naslov Uporni krti. Zakaj tak naslov? Ja, saj vemo, kdo je krt. Krt je človek,
dela v neki organizaciji ali podjetju, inštituciji, karkoli. In on te nepravilnosti pravzaprav objavlja skozi druge ljudi, ne, da opozarja na napake, po drugi strani pa tudi skuša rušiti ta sistem preko drugih. Ne. In uporni Krti dejansko so bili taboriščniki, ki so se upirali na svoj način v taborišču Nemcem, sabotažami in podobnimi zadevami. Vaš oče je bil areteran junija 1944 leta. Kakšno pa je ozadje te aretacije? Moj oče je že junija 1941 pristopil v OF, Osvobodilno fronto. Ni bil nikoli član komunistične partije, bil je Sokol. Pridružil se je temu gibanju odporniškemu civilistov proti okupatorju v Ljubljani Italijanom in on je bil visok poverjenik OF-a za Bežigradom in pa v Bratovski skladnici. To je bila najmočnejša zavarovalniška družba v Sloveniji tedaj. In bili so izdani, ker so nekoga mučili in tako je oče pristal pravzaprav v rokah Gestapa in po tistih svojih dnevih, ko je bil zaprt v Ljubljani, so ga poslali v Dachau, koncentracijsko taborišče. Potem pa naprej v Leitmeritz. Pravzaprav najbrž kar nekaj njih oziroma jih ne pozna koncentracijskega taborišča Leitmeritz, ki je bil podružnica koncentracijskega taborišča Flossenbürg. Vemo, da je bil Flossenbürg eden izmed večjih koncentracijskih taborišč, skoraj 100.000 taboriščnikov je bilo v tem taborišču, imelo je več kot 80 podružnic in Leitmeritz je bilo eno izmed teh podružnic koncentracijskega taborišča Flossenbürg. V Leitmeritzu, kam pa je bil vaš oče nameščen, v kakšne delovne komande? No, če povem to, se verjetno je znana zadeva, ampak mogoče za mlajše, ne, da ta koncentracijska taborišča so imela več nivojev. Ena so bila popolnoma uničevalna, kot Auschwitz, Treblinka in tako dalje. Potem so bila rahlo prehodna taborišča, rahlo kot Dachau, in potem so bila delovna taborišča, ki so nastala predvsem leta 1944-1945, oziroma so se povečala zaradi nemške vojne industrije. Torej, oče je bil iz Dachaua poslan v Lichtenberžice po češko, to so češki Sudeti ali pa nemški Sudeti na Češkem, kjer je bilo koncentracijsko taborišče in pa delali so v tovarno motorje za to znano raketo V2, V2 so rekli Nemci, to se pravi za atomsko orožje. On je tam najprej kopal v rovu, skratka fizično delo, potem so pa rabili strokovnjake, taboriščnike in tako so pač te, ki so kopali, dali v delovne skupine AEG-ja, pa tudi, mislim, da se imenovala firma Bellner, tako neki gradbena firma, strojne firme, nemške, močne, so te ljudi zaposlili, vodili so jih pa praktično na delu Nemci, civilisti, inženirji. Tako on je končal v pisarni, ker je bil zelo dober ekonomist, gospodar in tako naprej in se ukvarjal s temi administrativnimi zadevami in tudi popisi materialov in tako naprej. Slovenska skupina je bila tukaj v taborišču precej dobro organizirana. V knjigi beremo o odlični organizaciji, medsebojni pomoči, solidarnosti, pa vendar bi želela, če lahko izpostavite kakšne izmed teh dogodkov, recimo kako so delali sabotaže, recimo ta del me je prav posebej zanimal v knjigi. Zanimivo je ta organizacija
narodi niso imeli. Slovenci so rekli, ker so se združili, pomagali drugmu, da morajo držati skupaj, biti dobro organiziran, discipliniran, ubogati Nemce pri njihovih poveljih in tako naprej, delati tudi, vendar delati počasi, da bo vse počasi napredovalo. Tako so bili oni organizirani, predvsem so pa razmišljali o sabotažah, to je bil nek način odpora in to 24 ur pod kontrolo Nemcev. Recimo, ker ste me že vprašali o sabotažah, pa oče opisuje, jaz se spomnim, da je to pravo, to so grozljive zgodbe, ampak je tudi napisal zanimivo. Naprimer, bila je sabotaža v Leitmericu, kjer je bil transformator vitalnega pomena zaradi električne energije v rovih, zaradi strojev električnih, ne, in tudi zaradi razsvetljave. Slovenc je zahteval, da potrebuje zaradi kontrole rovov nadzora baterijo. Iz te baterije vzel debelo lečo, jo lepo obdal z žico, s katero je lahko potem naredil različne kote. To in stojalo, to je nesel skrito do transformatorja na hribu, tam je postavil to lečo, približno na uro, skoncentriran žark je točno v poldne, zanimivo, zažgal papirke davke in nekaj oblancov. Transformator je bil v leseni baraki in to je zagorelo. Ta baraka je zgorela, Nemci so jetnike pognali v hrib, ker tam ni bilo vode, ampak z vrečam peska, s katerimi bi gasili požar, jasno, jetniki so bili toliko utrujeni, niso mogli teči, ker so hodili, da teče in tako naprej, tiste žaklje so proč vrgli in transformator je zgorel. S tem niso imeli elektrike, potem so v rovih nekako uporabili karbidovke, ampak preden bi dobili nov transformator, je treba v Berlin sporočiti in preden so tam odobrili in tako naprej in tako nazaj. Skratka, poročilo je bilo pa napisano, da je prišlo do samovžiga, ker so se sami Nemci bali, da jih bodo poslali na vzhodno fronto. Po drugi strani pa so bili Slovenci tudi zelo dobro organizirani in so si priskrbeli, kot beremo v knjigi, tudi radio. Ja, rad bi povedal še eno grozljivo sabotažo, če dovolite, in sicer prišli so tudi jetniki iz taborišča Dora. To je znano taborišče, kjer so sestavljali raketo V2, V2, atomsko. Tam je mlad partizan, ki so ga ujeli, nekaj čez 16 let, verjetno star, sigurno pod 18 let, bil je zidlje doma. On se je splazil do te rakete in jo uničil. Nek kriminalc, kapo nemški, je pogruntil, da njega ni bilo v zboru, to se pravi, je bil edini ta fant lahko tist, ki je naredil sabotažo. Mučili so ga, dva Francoza sta uspela se splazati do njega, ker je bil zaprt. Bil je brez enega očesa, zbite zobe, brez nohtov, zmaličen obraz, neprepoznaven. Ko mu je govoril in je povedal, da ni nič izdal, da bi ga rešila muk, sta se spogledala in en Francoz ga je pač zadal. To je pravo zgodbo jetnik, ki je bil z Dore poslan v Leitmeric. Zdaj ste me pa vprašali še glede radia. Ja, kako so to bili organizirani, to je neverjetno. Namreč betonirali so tudi po zimi in za beton so rabili sol, zaradi tega, da ne bi zmrzval beton. Nemci so sol polili z rdečo barvo, Slovenci so se organizirali, ker so bili v ključavničarski delavnici, pa tej, pa oni tretji, skratka, naredili so velike pladne, jih preluknali, to so vdali na pladne, spet
da je šla rdeča barva proč in je ostal en majhen kupček soli. Takrat je bila Nemčija že zelo slabo preskrbljena in potem so ti etniki rekli civilnim inženirjem nemškim, ne, so tam vodili Arabte Savja. Ja, kako pa? Ja, Savja, seveda. No, pa so mu dali Sav, da je on oktoki ven nosil in tako so dobili tudi cigarete. Enkrat so mu pa rekli, veste kaj, mi bi pa tole, bi lahko je rekel, ja, to je pa radio, ja, radio. Jožeš, ja, ampak Savja je bila več uredna in jim je not prinesel radio, da so poslušali mednarodna poročila. Že prej so pa te etniki, ki so verili, da je Sova gor, prekopali izolacijo in malo betona po noč, ko ni bilo Nemcev gor, ki sta poslušala radio. In tako so slišali, kaj se gor dogaja. Za ta radio, ki je pa pač prišel noter po tej poti civilni, so pa en prostor najdel, ki je bil popolnoma skrit, majhen, da ni bil najden in tam so poslušali radio in so vedeli v zavezniških silah. Kakšne pa je imel vaš oče stike z družino? Doma imel ženo, ki je ravnokar pričakovala otroka. A ja, to mislite mene? Tako. Jetniki so lahko pisali, mislim, da enkrat na mesec, in dobivali pošto in pakete. Jasno, paketi so kapo in marsikaj ukradli in tako naprej. Skratka, ta pošta je bila zelo kontrolirana. No, in ko sem se jaz rodil, je moj stric Baldi Svetic slikal mojo mamo in mene 3 dni starega, povitga k mumija v porodnišnici in to sliko majhno je mama poslala očetu po redni pošti. Prosila je, če lahko dajo sliko in po posvetu in razgovoru z mojim očetom so udarili žig, da dovoljeno, da ima fotografijo. Namreč vsaka fotografija, časopisni izrezek, kakor tazga pomeni stik s tujim svetom, ker pa ni bilo dovoljeno. Tako da je oče ves čas to potrdilo, pa mojo fotografijo nosil. Potem so se pa s tem Nemcem zasol, jasno, zmenili, da pošta prihaja na njegov naslov, ne, in domači, ko so paketi in pošta hodili na njegov naslov in iz tistega pol noter v tovorišče, to se pravi dosti redno z vsemi podatki, kar je držalo po konci pravzaprav te naše jetnike. Še nekaj so me Slovenci dobro organizirali. Ko so dobivali te pakete v doma, ni vsak zase odprl pa jedel, ampak so delili vse med seboj. Ker je pravzaprav neverjetno, ker drugi narodi tega niso počeli. Vaš oče je bil izreden opazovalec. Zelo dobro je opazoval razmere, se jih zapomnil in jih tudi potem zelo natančno popisal. Zelo veliko je zelo detaljnih popisov posameznih taboriščnikov, predvsem Slovencev. Bi morda še izpostavili kakšno tako zgodbo, slovensko zgodbo ali pa kakšnega Slovenca iz tega taborišča? Ja, zdaj, on je precej jih opisal. Tako, ja. Predvsem je to zelo važno, da je zelo detaljno, ker jaz nisem opazil v drugih takih brošurah, ki so šle pred leti, ta je po dolgem času, na srečo spet išla, po zaslugi Jožeta Biščaka, direktorja Novih obzorij, založbe, glavnega in odgovornega urednika Demokracije. Ko žal vi niste dobili, pač tega sem jaz poskušal še pri Jožetu. Jožetu sem poslal pač moj tipkopis in v 2-3 dneh mi odgovoril, mi bomo objavili. Skratka, oče je opisal obleke detaljno. Opisal je, kakšno orodje so imeli, žlice, posamezne ljudi, karakterje. Predvsem je opisal to, da tisti ljudje, ki so zapadli v neko depresijo, da so zelo hitro pravzaprav se uničili, lovili so lastno rep. Moj oče ima eno čudno navado, ki ga je pa tudi
zato da izmislim potvor drugam. Sosednji je nekaj prav čudno gledal, kaj se pa greš, je rekel, tako bom jaz preživel. In oče se je velikrat predstavil v tist svet, ki ga je doživljal prej, kot da bi si hotel zamegliti dejansko stanje in to ga rešvali. In ravno to opis, kako so pomagali ljudem, tudi ko so bili v tem neki ambulanti, ki je bila grozljiva, so jim hrano nosili in jih psihično spodbujali, tako da so preživeli. Potem zanima me, seveda vojna je šla počasi proti koncu, kako je vaš oče doživel konec vojne? Različna taborišča so različno doživljali to osvoboditev in tudi etniki. V Dahu, na primer, tam je bil Jože Mesar, arhitekt, ki je delal v štabu kot etnik. Risal je tudi individualno bajto za komandanta. On je majhne listke načrt taborišča nosil z lepu, potem so fanta Slovenca poslali čez žico proti Američanom, ker so jih pričakovali zahoda in bi morali uničiti Nemci taborišče, to je bil nalog. Vse dokumente zažgati, jetnike pobiti in tako dalje. Mesar je pa rekel, naj pridejo z vzhoda, tako da so z enim džipom pa z nekim majhnim tankom pa z enim kamionom ali dvema osvojili taborišče. No, taborišče v Leitmericu je bila druga zgodba. Tam ni bilo ne za uničenje, ne nič, ampak nenadoma med jetniki, ja, pejte po skupinah, ste svobodni, ne vsi naenkrat greste. Nemci so se umaknili, Rusi so prihajali in tako praktično so oni zapustili taborišče, ne vedoč, a je to res ali ni res. In potem so jih dali na vlak in poslali proti Pragi. Rdeč križ je to poskrbel za njih. Na poti so pa slišali, da ne boste šli na vzhod k Rusom, ker Rusi pobijajo čisto vse taborišnike, češ da so preživeli, ker so sodelovali z gestapovci. To je grozljiva zgodba. To so počeli. Tudi svojimi taborišniki Rusi so bili tudi izjemno organizirani, je pisal moj oče in pravo. Potem so pa potvali z Rusi na vozovih, te so bili pjani vojaki, deklice imeli ga, pač vojska kot vojska. Celo grozljiva zgodba, kako sta dva Rusa zlorabila kozo. To je živalsko, ne. Potem so te vozove in zaplenili, potem so z vlakom šli naprej, potem niso vedeli, da grejo direktno ali grejo na Maribor. Potem so šli na Maribor, pred Mariborom so jim povedala, veste, zdaj pa sledeča zadeva, ne, domovino je treba obnoviti in nova oblast govori vsi za obnovo domovine, deshirani, popolnoma fizično in psihično uničeni, marsikdo fizično pa vsi, naj bi šli iz enega taborišča praktično v neko svobodno taborišče, da jo tam garali. Skočili so z vlaka, pred Mariborom se izognili. Isto je bilo pred Ljubljano, moj oče je ven skočil z vlaka, pa še napad, in je šel na Kodeljevo, kjer je živela pri prijateljici moja mama, namreč šahovska hiša v Ljubljani je bila bombardirana, mama je živa ostala, bilo je 11 ali 13 mrtvih, jaz tudi. Ležala je v polovici predsobe, ker je ameriška bomba zgrešila cilj tobačne tovarne, takrat so merje dost stavkali, in pa ta bomba na šahovsko hišo, ne, stanovanjsko, odnesel je balkon, kuhno, pol predsobe in stopnice, mama je v pol predsobe ostala, jaz 3 mesečen, baje, ne, baje. Spomnim se, ne, imam dober spomin, ampak to se ne spomnim, sem bil pa v sobi, no, tako je oče prišel domov. Po vojni, si je
Takole. Jaz sem bil z mojo ženo Vlasto v Litomeržicah pred približno 5 leti, prvič. Spomnim se vpisa, ko je bil tam trg v centru mesta, točno hiše, to sem se spomnil, kakor je oče opisal, kakšne so približno. Potem sem šel po muzej, tam so vedeli, da je bilo taborišče, ampak nič drugega, popolnoma nič. Samo pokazali so mi vdelečni hrib, kjer je bilo pod hribom taborišče in pa kjer so kopali. Kot jaz vem, moj oče je šel 48 leta z mamo na Češko. Spomnim se to, ker spomin imam dobro zanimiv, da sem dobil lepe češke gležnarje, usnjene, belo-rjave barve, ampak se ne spomnim, da bi moj oče pelil mamo v Litomeržice, namreč tudi mama je bila obremenjena, pa s tem bombnim napadom, ona je bila tudi OF-ovka. Dachau se ne spomnim, da bi šel, jaz nisem šel, jaz sem obiskal samo Mauthausen 65 leta in pa nažalost sem rekel, da ne gremo v taborišče, bom šel že tam v neko gostilno ali bife, Auschwitz, Oswiecim in to taborišče sem tudi obiskal. Oče je hodil pa na komemoracijo v Flossenbürg, kak je več povem o Flossenbürgu? Lahko. No, dobro. Pravzaprav, vaš oče je aktivno spremljal to dogajanje v Flossenbürgu. To smo že prej rekla, da je očitno podaril tudi več predmetov, ki jih je hranil v Flossenbürgovem muzeju, če prav razumem. Društvo taboriščnikov je bilo zelo aktivno. Oni so zahtevali tudi Slovenci, to je bil moj oče zelo aktiven, da jim izplačajo odškodnine. Iz Adenauerjevega kabineta je prišlo pismo, jaz sem znal nemški že takrat, oče mi ga je pokazal, da ne bodo izplačali Jugoslovanom in vsem iz socialističnih držav odškodnine, ker vlade ne garantirajo, da bojo ljudje dobili v roko ta denar. 61. leta je Zveza borcev posesala društvo taboriščnikov in za njih niso nič naredili. No, ampak rajši ostanova pri teh zadevah. Oče je hodil v Flossenbürg, kjer je bilo vsakoletno komemoracijsko srečanje preživelih taboriščnikov in sorodnikov, teh, ki so preminili tam. Šli so 3 Slovenci, dobili so denar od Zveze borcev za bencin, drugega nič. Potem pa niso mogli več voziti in moj oče hodil z vlakom, ene 2-krat so mu plačali vožnjo za vlak, vendar on je bil povabljen strani Ministrstva za notranje zadeve Bavarske. V Nemčiji imajo ministrstva po deželne vlade in pa zvezno vlado. Tam na železniški postaji v Münchnu ga je počakal livriran šofer, ga naložil v Mercedes in ga peljal, ker je očeta tja, ker je predaval. Potem je pa zanimiva zgodba polaganja vencev. Moj oče je vedel, da bojo polagali venc, na kar se je obrnil na Združenje zvez borcev za vrednote NOB, da vse države bojo predstavniki polagali vence, če bi oni plačali venc. So rekli, to ni naša zadeva, ampak pejte na Ministrstvo za zunanje zadeve. Na Ministrstvu za zunanje zadeve so očeta napotili na konzulat v Münchnu. Oče je klical konzulat, konzul je rekel, možno je. Moj oče je razumel, možno je, ja, ni pa razumel diplomatskega jezika. On je kupil venc, ga plačal, si ga naročil, ga tam položil, prišel z računom nazaj, prosim, mi lahko povrte denar, dobil je odgovor tisti, ki ga je naročil, naj ga tudi plača. Lepa skrb za taboriščnike, so bili tudi OF-ovci, no, civilni odpor, enostavno pozabljeni. Tudi spomenika nimamo. Tukaj moramo seveda povedati, da je bilo skupno število taboriščnikov, ki so bili v nemških koncentracijskih taboriščih, zelo visoko. Več kot
jih je bilo v različnih koncentracijskih taboriščih po celotni Evropi. In po podatkih Inštituta za novejšo zgodovino jih je več kot 1/3 ostala v taboriščih. In pravzaprav prvi zborniki so se začeli pojavljati tam v 70-ih, 80-ih letih, tudi samih osebnih zgodb, tako zapisanih osebnih zgodb je precej malo, če upoštevamo, koliko je bilo taboriščnikov. In gospod Buček, za danes se vam najlepše zahvaljujem za to predstavitev. Spoštovani gledalci, hvala lepa, da ste nas spremljali. Preberite knjigo, lahko jo naročite in hvala lepa za danes. Nasvidenje in lepo pozdravljeni.